Predstavljamo vam Anando Jotija, ki je svoje življenje posvetil meditaciji, spoznavanju skrivnosti življenja in samopreseganju lastnih pomankljivosti, ki jih ima vsak človek. Ananda meditira že 27 let. Učil se je v Ameriki pri znanem indijskem duhovnem učitelju, pisatelju, pesniku in umetniku Sri Chinmoyu, ki je vse svoje življenje posvetil služenju človeštvu. Napisal je več kot 1500 knjig, skomponiral več kot 15.000 pesmi in narisal na tisoče abstraktnih slik, ki niso nič drugega kot manifestacija notranje luči. Ananda je šel kot najstnik skozi težka obdobja anksioznih težav, paničnih napadov ter hudih somatskih migrenskih glavobolov. Kljub hudim težavam in bolečinam ni nikoli obiskal zdravnika, kar tudi ne svetuje drugim, enostavno je čutil, da so njegove težave duhovnega izvora in da jih je treba rešiti na duhovni način. Zaradi svoje zavzetosti in stremenja so vse njegove težave izginile že po 4 do 5 letih meditacije. Sam pravi, da je to eden od največjih čudežev v njegovem življenju, saj mnogi trpijo zaradi podobnih težav vse življenje in so primorani jemati tudi zdravila. Ananda danes meditira za svoj lastni, samopresegajoči se napredek, saj Bog znotraj nas nenehno presega svojo lastno božansko globino ter višino. Prav tako Ananda pomaga ljudem, ki si v svojem življenju želijo več notranjega miru, radosti in samonapredka. Dober večer, dragi gledalci, spet smo skupaj v oddaji meditacija z mojo malenkostjo, z Anando. Upam, da ste dobro, da ste dobro razpoloženi, da prakticirate meditacijo počasi in sigurno. Kako sem prejšnjič povedal, bi danes povedal nekaj o mantrah. Najbrž ste slišali za besedo mantra. Ampak nažalost vse, kar pride iz vzhoda k nam na zahod, dobi neko, če lahko temu rečem, popačeno obliko. Ali pa postane skomercializirano. Tako danes imamo biznis, guruje, mantra se uporablja, ne vem, že v politiki, mantra, neka beseda, ne vem. In tako naprej. V bistvu so pa to svete besede. Kaj je mantra? Mantra je lahko beseda. Ena beseda. Lahko je več besed. Lahko je en stavek, ki je prišel iz ust oziroma iz duše svete osebe ali duhovne osebe. Mantra ni, bom rekel, monopol vzhoda ali monopol Indije. Čeprav mantra izvira, beseda mantra izvira iz Indije, je sanskrtskega izvora. In najbolj močne mantre so mantre sanskrtskega jezika. Ampak tudi pri nas, v slovenščini, imamo močne duhovne citate, ki niso nič drugega, kakor pa mantre. Zakaj
mantra koristi. Obstajajo določene duhovne poti ali meditativne poti, ki so mantrične. Uporabljajo samo in izključno mantre. Mogoče ste kdaj videli na cesti nekoga, ki ima roko v eni vrečki in nekaj dela. Ne? Privrženci Hare Krišne, ne, imajo v eno vrečki so tu in noter imajo malo. Mala pomeni tista ogrlica, kjer je 108 zrnc in potem 108-krat znova in znova ponavljajo določeno mantro. Ali ste pa videli tu, ko imajo, ne? Jaz pač nimam, ker jaz ne sledim mantrični poti, ampak občasno kakšno mantro ponovim. Kako sem rekel, mantra je lahko tudi v angleškem jeziku, v slovenskem jeziku. Mantra je v bistvu močen aforizem, citat, beseda, kar nas povzdigne. In cilj, eden od ciljev mantre je, da pomiri naš um. Ko je um nemiren, je to enkratna priložnost, da koristimo mantro. Na začetku ni priporočljivo, da jo ponavljamo več kot, ne vem, 15-20 minut, ampak napredni iskalci ponavljajo mantro 3, 4, 5, 6 ur ali pa cel dan. Mogoče bi si mi mislili, da so oni odsotni, ne. Ampak glih mantra jih naredi prisotnim tu in zdaj, ker njihovo pozornost da stran od misli, ki tavajo sem trtja. Ne? Ker težko je ustaviti misli na silo. Glih zato uporabljamo mantro, da smo skoncentrirani. Mantra nam lahko pomaga pri tem, da umirimo svoj um in s tem lažje vstopimo v meditacijo. Obstaja več vrst mantr. Naprimer, ljudje imajo radi, ali radi slišijo mantro za denar, mantro za zdravje, za ljubezen, tako naprej. In potem ponavljajo mantro 14 dni in se nič ne zgodi in so obupani. Pri mantri moramo biti iskreni in ustrajni. In če smo iskreni in ustrajni, bo mantra definitivno delovala. Naprimer, lahko vam povem mantro sanskrtskega izvora, mantro za če vam gre slabo, bom rekel, finančno. To ne pomeni, da se boste zbudili, pa da boste se en dan zbudili in da bo denar zraven vas. Ne, ampak mogoče boste dobili boljšo službo ali kaj. In ta mantra gre tako. Ja devi sarva bhutesu ratna rupena sangstita. Nastasvaj, namastvaj, namastvaj, namo, nama. Kot vidite, tudi napisano imate. In mantra pomeni, molim se boginji materialne blaginje, ki prebiva v vsakem človeškem bitju. Besede te mantre so zelo močne, tako da lahko ponavljate mantro mesec, dva, tri, štiri, iskreno. In če ponavljate iskreno, ne vem, vsaj dan 15 minut, bodo definitivno rezultati. Samo iskrenost mora biti. Ne. Potem mantra za zdravje. Glasi tako. Tejo hasi, tejo mai dehi. Virya masi,
Virjamaji Dehi. Valamasi Valamaji Dehi. Pomen te mantre je: molim se za dinamično energijo. Molim se za fizično zdravje. Molim se za dinamično fizično moč. Mantra ima dve funkcije, bom rekel. Eno je vibracija. Vibracija mantre. Tejo hasi, tejo mai dehi. Zvok ima svojo moč. In drugo je pomen. Naprimer, zvok vpliva na ljudi. Že samo glasba. Nekatera glasba nas pomirja. Nekatera glasba nas vznemiri. Nekatera glasba pa nas celo prestraši. Naprimer, tisti, ki gledate grozljivke, veste, da so neke glasbe, ki vas lahko prestrašijo. Ne svetujem vam, da gledate grozljivke. Tako da, mantre imajo res ogromno moč. S tem, da mantre, ki so pozitivne, rabijo malo dalj časa, da začnejo delovati. In potem delujejo, bom rekel, zavedno. So pa nekatere mantre, tako imenovane okultne mantre, ki, če bi jih vam zdaj povedal, ampak pač to ne gre kar tako, bom rekel, ni Božja volja, bi imele takojšen učinek. Slabe mantre imajo takojšen učinek. Ampak, bom rekel, so neka ta skrivnost in jih ne pozna vsak. In hvala Bogu, da jih ne pozna vsak, ki bi jih uporabljali za destruktiven način. Naprimer, lahko vam povem en incident iz svojega otroštva, ko sem bil star 7 let, 8 let. Spomnim se, kristalno jasno. Moja teta je bila na njivi, je delala nekaj. In sem prišel k njej in je rekla, da mi bo nekaj pokazala. Nisem imel pojma, kaj. Rekla, da se omaknem 10 ali 7 metrov od nje. Nekaj tam. In je začela izgovarjati neke besede, ki sploh nisem razumel. V 3 do 4 minutah so na njo začele plezati kače. To se sliši kot bajka, ampak jaz sem bil priča. 8-letni otrok se spomni marsičesa. So na njo začele plezati kače. Mogoče 20 kač. Po ramenu. Po rameni, po glavi. Spomnim se, kot bi bilo včeraj. Potem je začela uporabljati neke druge besede, ki spet nisem razumel. In so kače šle dol, brez da bi poškodovale ena za drugo. To je bila neka, bom rekel, okultna, magijska mantra, ki včasih pride do ljudi, ampak načeloma sam Bog, kozmična sila, ne pusti, da bi te mantre prišle do ljudi in da bi ljudje potem lahko škodovali drugim in pa tudi predvsem sebi. Tako da uporabljamo pozitivne mantre. Mati vseh mantr, kolikor ste najbrž slišali, je OM, AUM, se piše, izgovarja se pa OM. Kdo je kreiral to mantro? Noben. Ta mantra je samo kreirana. Kako je lahko samo kreirana? Obstaja od samega začetka. V bistvu obstaja brez začetka. Sploh ni začela obstajati. Tu, to se malo smešno sliši za nas, zemljane, ker tu na zemlji se vse mora začeti. Vse, kar se začne, ima svoj konec. Dostkrat vprašajo, kdo je ustvaril kozmično energijo ali Boga.
Zakaj ga pa kdo mora ustvariti? Obstaja. Je obstajal in bo obstajal. Od samega začetka. Isto tako, mantra OM je samo kreirana. In v globoki meditaciji jo lahko slišimo. V srcu. Brez da bi jo ponavljali z usti. Ampak zdaj bi pač naredili eno meditacijo z mantro, prav z mantro OM. Prav tako se usedemo z zunanjo hrbtenico. In mantra OM nam da lahko mir v umu, mir v vitalnem bitju, v čustvih, nas lahko tudi pozdravi. Je vse mogočna mantra. Ponavlja se pa tako, da glas O oziroma da glas M traja trikrat dalj, kakor pa glas O. Naprimer tako. OM. No, pa dajmo zdaj približno 7-krat ponoviti mantro OM, potem pa še 7-krat mantro SUPREME. SUPREME je angleška beseda, ki pomeni najvišji. Pak moj učitelj je v to mantro, v to besedo dal svojo moč, svojo zavest, svojo realizacijo. In z ponavljanjem mantre SUPREME, bom rekel, lahko dobimo iste efekte, kot z ponavljanjem mantre OM. Tako da dajmo zdaj, bom rekel, 4-krat ali 5-krat mantro OM, pa 4-krat ali 5-krat mantro SUPREME, potem pa še, boste slišali, bomo bili tiho minutko in poslušali, kako moj učitelj intonira, ponavlja mantro OM. Tako da usedemo se za zravnano hrbtenico. Lahko prvo poslušate mene, potem pa se mi pridružite. Pogremo zdaj na mantro SUPREME, ki pomeni najvišji. SUPREME. Dobro, da imamo sklenjene roke, ko ponavljamo mantro. Še minutko v tišini poslušati učitelja Šri Činmoja, kako on ponavlja mantro in ta zvok vas bo definitivno pomiril. Enostavno zaprite oči in poskušajte svojo koncentracijo usmeriti na srce. Če ste se odločili za, bom rekel, to izvedbo meditacije z mantro, potem lahko jo ponavljate, ni važno število, tako počasje, kot sem jaz, 10 do 15 minut vsak dan, 10 do 15 minut, in definitivno vam bo pomagala vzpostaviti mir, ravnovesje v umu,
v vašem življenju, v družini? Meditacija v mojem življenju veliko pomeni. Skozi meditacijo sem pridobila več sigurnosti vase, več miru, lažje se spopadam s vsakodnevnimi težavami, bolje spim in tudi počutim se veliko boljša mati oziroma pomaga mi pri odraščanju z mojimi sinčki. Sem nekako bolj odločna pri vzgoji, tako da tudi lažje se spopadam z mislimi, s tistimi mislimi, ki ne delujejo dobro name. Tako da, za zdaj bi končali. Upam, da vam je bilo všeč in upam, da tudi, bom rekel, ne poslušate samo teorijo, ampak da tudi kaj prakse naredite, ker brez prakse ni nič. Tako da, to je to za zdaj od mene. Hvala, dragi gledalci, lep pozdrav in nasvidenje.